stari, čisto hudo novicama. Imate idejo, ki bi jo radi uresničili? Imela bova svojo ogromno njivo! Želite začeti na novo? Jo, končno nama ne bo treba več delati za druge. Hrepenite po boljšem življenju. A kako bi zdaj to rekel? Odhajam z ulice. Ja. Bi živeli v idilični hiši sredi narave. No, ljubčki, preselili se bomo. Imeli bomo čisto svojo hišo. Ste pripravljeni, da se vaše sanje uresničijo? Ustvarite si boljše življenje. Prijavite se na priljubljeni resničnostni šov v naravi in postanite lastnik čudovite kmetije. Zdaj se bom pa dokazal sam.